Tukaj se nahajamo pred kitajskim judeževcem. Naslednjo drevo je ameriški zantoksil. Potem imam tukaj amurski plutovec, Philodendron amurense. Sledi latnati mehurnik. Japonska sofora. Atlaška cedra. Himalajska cedra. Mamutovec. Ginko. Še pogledamo malo pod kiklo. Tako. Gremo naprej. Naslednji subjektov. Na daljavi se vidi v Hrvaški bregi. Poreklo Aquilea ali po slovensko Oglej. Tukaj še je ena mala, zraven čilska jelka. Tole je kitajska pistacija. Pistacija chinensis, plodovi niso za jest. Pinus bungeana ali tempeljski bor. Xanthocera sorbifolium. Tudi iz Hercegovine, mozanski bor. Pinus heldreichi. Lagerstremia indijska. Lepo se cvetela. To so plodovi. Araucaria smo že dokumentirali. To pa gremo do tega bora, ki sicer ne vem kateri je. Tako je bil japonski rdeči. Tudi imamo eno malo Magnolia grandiflora. Mangus. Tak, naslednja je arizonska cipresa. Lepe plave barve. Tale ta mali. Pa japonski beli bor. Pinus parviflora. Star je že sigurno enih 8 let. Če ne 10. Višina pol metra. Kaj pa te imamo tu? Aha.
smo pa letos posadili klerodendrum v sodniki. WC. No, pa gremo dalje. Po arboretumu Bullfink. Tule je Črni bor in Osnigra. Tega pa nisem kupil. Oziroma nisem ga sam zgojil. Kupil sem ga. Pred dobrimi desetimi leti. To pa je japonski Črni bor. Pinus Thunbergi. Ima stožega. Tu so podmatki skorša. To je odrasli skorš. Ameriški rumeni bor. Pinus Ponderosa. Lahko bi bil tudi Jeffrey. To je Flok. Kak si Flok? Ja, vridi sem, no. Tako, gremo dalje. Opa! Tule ena cedra z Jeruzalema, ormskega. Vredna libanonska. Platana. Platana. Cep flok. Meta se kvoja, ki je tukaj najbolj ne ustreza. Mamutovec, ki ga še vedno obdelujejo strnjaki. V tem mesto dolga leta trpel ginko. Zdaj smo posadili himalajski bor. Evo tu še ena himalajska cedra. Kitajska suličevka, kolingamija. Še ena meta sekvora. Orjaški klik, tu je aplikata. Tukaj so sledovi obdelave srnjaka. Evo, čevska citresa, ki se je zelo lepo razrasla. Te to rase bolj močirno ti predeli, ampak tudi na bolj fengo lepo uspela. Pavlonija tomentosa. Raste kar hidro. Marjan je tu nekaj obžagal. Tole so plodovi. To še je eno himalajska cedra. Ta sekvoja, to pa najlepša, pa najvišja. Tudi del terena je malo bolj vlažen. To je lepo rase. Evo, kriptomerija. Japonska kriptomerija ali srpavka. To so zdaj cvetovi, gor, moški. Počasi bo cvetela. Tu še je kakaj storžek, evo inoče kakaj storžek. Evo, to pa je storžek. Himalajska smreka, Picea smithiana. In še en mamutovec, ki pa je vlajši od tistega, ko smo ga gor posneli. Ampak je večji. In kasneje posejen.
pseudočuga menziesi, Douglasija. Čas je veljalo kot največje drevo, 140 metrov je doseglo. Iglice dišijo po limone. In trenutno rekorder med drevesi, obalna sekvoja, sekvoja Sempervirens. 115 metrov. Je tak delovno prezimno, ne? Ampak tu hvala za vzgleda, da je krpaše. To je to. Ljubje bo drug leto že kar tako rdečo vratalo. Zdaj že začemo malo pokat. Noče tako podobno malo tisi. In še zadnje dve kalifornijske kalo cedre. Ki sta bile take bolj kilove, ampak sta se zdaj kar tudi lepo prijela. To je to. Za leto 2019.